Setting, nekomu se oglaša Jaws. Skratka, začnimo. Današnja tema, po dolgem času smo spet zalopali tale Zoom kavico, petkovo, mislim, da je, kar se tiče, kar se jaz sem ukvarjam, nas je največ gor, se pravi 1, 2, 3, 16, 12, 13, 14, 15, 16, nas je 19 celo, nas je gor. Tako da je to bolj en fajn pogovor, ne Brane? Uh-huh. Torej, današnja tema je vodnik po pravicah in ugodnostih slepih in slabovidnih, ki izhaja iz slovenske zakonodaje. To je ena zadeva, en tak vodnik, s katerim se Brane ukvarja po mojem vse življenje, a ne Brane? Bi rekel, ja. uradno pa nekako tukaj na zvezi se od leta 2006. 2005. Od 2005 naprej. Je bil prvi vodnik izdan. Se izdaja in potem je eno leto je vodnik, drugo leto je dopolnitev, a ne? Tako. Zdaj jaz ne vem, a čem kaj obrane to povedati, ali ga vsi poznate. Skratka, Brane je že 45 let aktivn v zvezi društev. Začel je, v bistvu po poklicu je psiholog, živi v Žalcu. Kaj naj še povem, bil je predsednik zveze v mandatu od 2001 do 2005, a ne? Tako, ja. Ja, jaz se spomnim, ko je hodil dol knjižnice, pa saj nekaj klic povedal, to kar malo prešam, smo imeli tako in fajne odnose branja, ne? Tako. No, in je pa na strokovnem, je pa vsekako eno strokovnjako, kar se tiče na zvezi, dobil je tudi kar nekaj priznanj, najvišje priznanje je dobil pa verjetno leta, recimo, 2018 je dobil nagrado za življenjsko delo na področju socialnega varstva strani ministrstva za delo, družine, socialne zadeve in enake možnosti. Leta 2019 pa je prijel najvišje priznanje socialne zbornice, plakete socialne zbornice Slovenije. Skratka, vse posod ceni je njegovo delo in prav je, da ga tudi ni, a ne? Tako da, Brane, upam, da si zadovoljen s mojo predstavitvijo. Lepo si povedal. Tako da ne bomo zdaj vse naštevali, pa se je... Tako. Bi potem eno uro samo o tem govorili. Ja, ne. Lepo. Skratka, zdaj začeli bi z eno temo, ko smo se mi dva pogovarjala, to je vračilo socialne pomoči. Ne? To je ena taka zanimiva tema, ko se jaz spomnim, ko še jaz, ko sem imel taščo, ko smo razmišljali o tej socialni pomoči, da ali ne, ko je bilo treba vračati, pa so rekli ne vračati, pa nobeni nikoli vedel, ljudje so postradali, odrekali so se. Zdaj so se pa te stvari Brane menda uredile, a ne? Kako je tako, bile so spremembe tega ustreznega zakona in sicer februarja 2017 so spremenili, ker prej je bilo potrebno vračati za tri stvari. Za denarno socialno pomoč, za varstveni dodatek in pa za plačilo družinskega pomočnika. Vse to je bilo šteto kot socialni transfer. Se slišimo? Ja, se slišimo, ja. Niki je zdaj črn ekran postal. Stala, da ne morem odpribrati. Ok. Ena pa je rekla, da ona rabija, da bi moram pjesma. Vidimo. Vidimo vse. Kaj govorimo? Kaj nadaljuje? Ok. In potem so bile kar dolgoletna prizadevanja. Ker praktično ni pošteno, če enostavno nimaš denarja, da možeš dobiti denarno socialno pomoč, potem se ti pa država vsede na tvoje zapuščino. In tvoji dediči, če hoče tisto zapuščino dobiti, morajo poplačati vse tisto, kar si ti dobil kot denarno socialno pomoč
ali varstveni dodatek ali plačilo družinskega pomočnika. No, februarja 2017 so pa to spremenili in so oprostili, ja, še tole, da prej so se te terjatve, če kdo ti stvari dobival, se je naredil za znamek v zemljiški knjigi na njegovi lastnini. Tako da je potem se točno vedelo, če to je bila zapuščina, se je država sedla gor za svojim zahtevkom. No, potem so pa to toliko spremenili, da so oprostili plačila, vračila teh prijetih transferjev in sicer do višine tega imetja 120 tisoč evrov. Če je bilo imetje vredno manj kot 120 tisoč evrov, ni bilo potrebno vračati, tudi ni več potrebno vračati, v tem primeru zaznamka na zapuščini, zaznamka v zemljiški knjigi na nepremičnini, če je pa več kot 120 tisoč evrov, pa je potrebno vračati. To pa nakratko o tem. Mičko malo je tehnične probleme, pa sem malo zastal, nisem poslušal prosti brane. Vračilo smo že rekli. Da, da se ni več potrebno, če je vrednost premoženja manj kot 120 tisoč evrov. Brane? Ja? Brane, jaz bi nekaj vprašala, Metka tu. Okay. Glej, tam v, ne Meta, pač pa Metka iz Murske Sobote, tajnica društva tam. Ja, glej, tam ja, na vlogi od centra to, za uveljavljanje teh pravic pa piše, da 19-krat imaš pravico, potem pa da se ti vsedejo na premoženje. A to drži ali ne? Kaj 19-krat? Imaš pravico, da prejmeš to denarno socialno pomoč. Ja. To je tam en neki taki čudni stavek. Na premoženje se ti vsede samo v primeru, če je vrednost premoženja več kot 120 tisoč evrov. A ja, to drži, to drži. 100%. Ok, hvala. Do 120 tisoč je pa oproščeno. Ok, hvala. Prečim je sicer mečken to nepravično za celo Slovenijo, ne? Ker 120 tisoč evrov v Ljubljani je garsonjera, v Prekmurju pa dobiš dve hiše za to, ne? Tak so pač naredili. Še kakšno vprašanje? Ne. V redu, se jaz mislim, da smo tole kar izčrpali. Se pravi, deliče, ni treba vračati, lahko vrne sam, če je recimo najdel službo ali pa karkoli, ta socialna pomoč ali kako je s tem. Ne. To je se ob zapuščini, ob odločenju zapuščini se o tem odloča, ne? Ker ko nekdo umre, se zapiše na sodišču zapuščinsko obravnava in takrat država prilasi svoje terjatev, sodišče pripozna to terjatev in so prijemniki zapuščine dolžni plača to v primeru, če vredno z več kot 120 tisoč. Ne dogaja, pa druga stvar. Ali več? Če pa ne boš vrnil, bo pa plomba ostala gore. Pazim. Če pa ne boš vrnil, bo pa plomba ostala gore. Ne. Če ne boš vrnil, pa ne, nimaš pravice prijeti zapuščino. Zato gre. Ko poravnaš terjatev, potem dobiš zapuščino. Tak je to naredil. Jasno, v primeru več kot 120 tisoč evrov, ne? Pravite to. Kratka, Žujo, v naši državi se ne splača nič med. No. Ja. Če si na sociali, ne? Če si na sociali. Odvisno, kako to gledaš. Ker stvar je v tem, da država tistem pomaga, ki si sam ne more pomagati. Če imaš pa sam premoženje večje vrednosti, zakaj bo tim pomagala država? Ja, to je res, ja. To je res. Na tem principu je to narito, ne? En ima recimo bajto ogromno, tri na strop, to ne vem kaj vse, ne? Zakaj ne bi potem to bajto prodal, kupil manjšo bajto, stanovanje nekje, pa iz razlike živel, ne? Ja, ker pri nas ja, sam je logika, prosti niti, ali pri nas je pač logika, ne, da ko so se gradile hiše, so se gradile velike hiše za cele familije in ono tretja, ne?
Pa jih pa itak ni doma, ne? Mislim, pa itak grejo otroci, danes pa itak noben več takih bajt ne gradi, ki jih je skoraj nemogoče zdržati, razen če itak pol mis na sociali. Veš kaj, hočem reči ko, pri tem premoženju, oziroma bajtah, ne, če se že pogovarjamo, je pa ško, no? In potem je človek sam živi noc, ne? Ni pa pripravljen to bajto prodati, pa iti v manjšo, zato ker on je to vse življenje gradil in mu ne škoda to dati komu drugmu. Ne? Vem, vse vidim, kako je pri moji tašči. In to je ta logika, ne, odrekanja in tako. Ok, še kaj? Ja, mene zanima nekaj, ne morem dobiti ne varstvenega dodatka, ne DPP-ja. In zakaj ne? Pokojnino imam to je tukaj, ne? Minimalno. A gore, ne? Kdo to govori? Ker imam dohodek še iz službe. Še iz službe izpred 10 let in živim na polna sociali. Zdaj pa iščem stanovanje v Ljubljani, ampak ker ker nisem član ljubljanskega društva, bi se mogel prepisati najmanj ljubljansko društvo, če bi hotel za začetek na Rešiško oziroma ne mi povejte, a je možno da ostanem v Goriškem društvu, oziroma ker gledam... Ne, ni, ti kar jaz povem. V najemu so vsa stanovanja, enosobna stanovanja od 500 evrov naprej. A, seveda, to je pa Ljubljana, veš? Ja, to je Ljubljana. To je pa takole, Luka, to je pa takole. Ti, če nisi član Ljubljanskega društva, razen če nisi komu zelo pri srcu, ne, kar se je tudi dogajalo, stanovanja ne boš od društva dubu. Čeprav vemo, da se manipulira in špekulira s temi stanovanji in da je marsikdo noter, ki sploh ne bi smel biti. Ne osebno, prosim. Ne, se sem nič osebno. Dejstvo pa je, da moraš se ti absolutno najprej prepisati v društvo in če jaz na tvojem mestu bi se prav zdaj po hitrem postopku prepisal Ljubljansko društvo, zaradi tega, da bi prišel do stanovanja, ker vem, da so nekateri zelo dobili neprofitna in se bojo ta stanovanja praznila. Zdaj, Bilečanska se je že napolnila, Rašiška in pa Celovški dvori se pa bojo spraznili, ampak to pomeni, da boš imel najemnine nekje med 220 in 230 evrov. Ja. Plus tega, da boš mogel našemu društvu vsak mesec plačati še 25 evrov obrabnine. Ja. Zdaj si pa zaračuni, koliko to pride. Sicer pride veliko cenej, kot pa če bi ti najel tako stanovanje v Ljubljani, ne? Ja, ja, ja. Pa še tako je. Ti si zdaj v penziji ali si na sociali? V penziji. A pol ni panike. Mislim, kar drugače, če si na sociali, bog ne daj parjavci skupno gospodinstvo s partnerko, ker če ga boš, te more ona žveti. Ja, ker partnerka pa brez službe, ne? Se to je problem. No, vidiš. Ampak če boste seveda parjavila skupno gospodinstvo, se bo vajen dohodek takoj razpolovil. A lahko jaz nekaj na tem mestu vprašam, Brane? Mislim, Goran je tam ena roko dvignil, Goran. Sam pa takoj sajem dobiš ti. Jo, vredo. Goran. Ja, povej. Izvoli. Jaz nič nisem vprašal, nekdo drugo vprašal. A ja, nekaj imaš gor, imaš roko. Ok, sajem, izvoli. Jaz bi sem to poskočil, lepo vas pozdravljam, sem se preključil malo debat, pa bom malo poslušal. Rajko iz Kranja. Ok, Rajko Kopač, ja, hvala. Sanja. Ko smo glih pri teh stanovanjih, ne, v vodniku, ko sem ga pregledovala, sem najdla tudi o teh neprofitnih stanovanjih. In vem, da je tukaj velikrat ta debata, to se pravi, kdo more biti, imeti stalno prebivališče, recimo v Ljubljani za neprofitno stanovanje v Ljubljani oziroma kjerenkoli drugem kraju. Lahko to brane, en tak čuden stavek je tam noter, škoda, ki ga nisem kupovala, ampak vem, da je tak čuden napisan, tak dvoumno, da ne veš, ali za nas kot slepe to velja, da ne rabiš imeti stalnega bivališča v istem mestu, ali ne velja, ker vem nekaj... Bom povedal, Sanja. Bom povedal, tako kot zakon, je v zakonu to opredeljeno. Zato, ker tukaj je vedno delema. Ja, ja. Drugo pa je, kako se izvaja v praksi. Zakon pravi takole, da se praviloma za neprofitno stanovanje lahko prosiš v občini
kjer imaš stalno bivališče. To je osnova. Izjeme so pa med drugim za invalide, med katerima sodimo tudi mi, lahko prosim v drugi občini za neprofitno stanovanje, pod določenimi pogoji, če imaš tam recimo zagotovljeno tale pomoč in postrežbo, če imaš tam recimo službo, da se ne vozi sem pa tja, če imaš tam rehabilitacijo, kakšno stano zdravljenje in podobno, se pravi, po temi pogoji lahko zaprosiš v drugi občini, drugače pa ne. Se pravi, da mi po temi pogoji sodimo noter, vendar v praksi je pa drugače. En primer je bil iz Škofje Loke, ko smo dali vlogo, sem jaz pomagal pisati tiste obrazce pa to za Ljubljano, za neprofitno stanovanje so dobili zavrnjeno, potem si napisal pritožbo, pritožba je bila zelo, zelo utemeljena, ker sem lepo citiral tiste člene, ker je jasno in glasno to piše, kar sem prej rekel, vendar je bila pritožba tudi zavrnjena. Pot bi bila edino še na sodišče, samo v tem primeru se niso odločili, da bi šli na sodišče. Zato pravim, ne samo v tem, v mnogo primerih je, da eno je, kar piše v zakonu, drugo pa kak se zakon Če bi dovolite, bi jaz samo rekla še tole. Jaz sem leta 2008 vložila v Ljubljani isto prošnjo, dobila sem pa zavrnjeno in sicer s kakšno utemeljitvijo, ne morete zaprositi za stanovanje v Ljubljani, ker niste invalid na invalidskem vozičku. No, to je pa spet, da si prilično. No, rečemo, jaz sem isto naredil leta 2002, ko sem že živel v Ljubljani in mi je celo zveza dala nek papir, da je možnost zaposlitve in takrat je bilo še možnost se še nekaj zdravstvo imeti. Ne vem, sem tudi pridobil vsega hudiča od zdravnice in sem tudi dobil zavrneno, da nimam stalnega bivališča v Ljubljani. In to je bilo to. Ljubljana to zavrača, vendar potem bi mogel človek iti na sodišče. Ne? Sodišče pa bi delalo po zakonu, to je pa bolj sigurno. Ne? Ja, sam bi pa verjetno delalo glih do leta 2020, ki sem pa itak dobil stanovanje. No. Okej. Dobro. A smo to temo izčrpali? Bi šli pol na evropsko kartico za invalide, tako so se nekako zmela ugodnosti. Zdaj, kaj to pravzaprav pomeni? To je namenjena, Brane? Takole je. Evropska kartica za ugodnosti za invalida je izredno širok krog upravičencev. To so vsi, ki imajo kakršnikoli, po domače zdaj govorim, ne, kakršnikoli papir o svoji invalidnosti, tudi invalidi tretje kategorije in tako dalje. Ne. Zdaj, to je izredno, izredno široko. Ali pa tisti, ko imajo rehabilitacijo po zakonu o zaposlitveni rehabilitaciji in podobno, je pa to v bistvu komercialna zadeva, da firme, ki lahko po tej evropski kartici ugodnosti daje svoje popuste. 3%, 5%, kak kdo, ampak to ni neka državni sistem, ampak je od ponudnikov storitev, trgovin, prodajaln, odvisno, ali bo dalo kak popust ali ne tem lastnikom, imetnikom teh EU kartic za invalide. Jaz se sicer imam, pa nisem imel še nikoli priliko, da bi jo uveljavljal. Nekje je bilo, ampak je tako mali znesek, da se mi zdeva brez veze. Kaj to pomeni? Če grem jaz, recimo, da imam jaz to kartico, dobro, saj jaz nisem, jo nimam, ne, tako imam pogoje za to, ampak recimo, če si predstavljam, jaz, če grem recimo v galerijo, kartico pokažem, imam popust. Ki kam, da? Ali če greš, Dušan? V galerijo, recimo. Če ima galerija to med svojimi popusti. A ja, če ima? Ja. Aha, grem na avtobus, pokažem kartico. Ne, to pa ne velja za avtobuse. To velja za te prodajalne storitve, prodajo storitev, ne za te promete in tak naprej. A lahko sam nekaj rečem? Trgovino kako, če gledeš hotel, naprimer, lahko ima popuste za invalide in podobno, ne? To uveljavlja za EU kartico. Obstaja aplikacija, vsaj za iPhona, vem, da je invalidska, mislim, ta evropska invalidna kartica. Tudi za Android obstaja. Ta zadeva se skozi osvežuje in točno piše,
katere zadeve imajo možnost te kartice. Drži, no, na spletu, posebno spletna stran temu namenjena in tam tako. Je seznam tih ponudnikov, ki dajo popuste po te EU kartici. Aplikacija tu obstaja, ne? Da. Je pa res, da zelo radi komplicirajo, rečemo, jaz sem celo poskusil enkrat se kao opravičiti, mislim, isto je s tole turistično takso, nekje ti jo priznajo brez težave, nekje ti je sploh ne priznajo, kao da je to odvisno od vsega hotela posebej, tako da... Ne, jaz... za turistično takso pa lahko odgovorim, da je po zakonu to obveza v Sloveniji, da smo invalidi, konkretno slepi, z... našo člansko izkaznico, smo upravičeni do oprostitve plačila turistične takse. To kaj ni na Hrvaškem? To zakon omogoča vsem invalidom v Sloveniji. Ja, sam ponad se ti pol ne ljub več kregat na recepciji, pa si misliš tistih 5 evrov. Ne. Na Hrvaške pa imaš spremljevalec popust pri taksi. To je drugo, ja. To je države odvisno. V Sloveniji je dovolj, da je imaš člansko izkaznico zvez lepih, ali, če nisi član zveze, ker to velja za invalidnost, ne pa za šlamstvo, ne? Ne imaš en papir, ki imaš priznano slepoto. Kako idemo do te kartice? Pomožite naročiš. Nazaj, o evropske kartice z invalide govoriš? Ja, tako je. Zahtevek na upravni enoti. A, točno. To se lahko pošte tudi prek e-uprave, kdo ima. Ni problem. Aha. Pozabil sem na začetku povedati, dragi moji, danes je 7. november, veste, kaj to pomeni, pred 100 leti se je pač ustanovila podporno društvo slepih in slabovidnih. Danes je 6. Danes je 6. ja. Jutri. Prehitevaš. Prehitevam, dobro. Pa pri 100 letih se en dan oprosti. Tako. E, veš kaj, pa Dušan je že v teh letih, da se mu že malo mudi. Po mojem bo zdaj počas gor prišel, pa bom jaz ugotovil, da se meni mudi. V redu, hvala vam. Jaz sem mislil, da je to danes, da je danes 7. Ok, se pravi, s kartice je škole. Ampak zdaj gremo naprej. Ja, ker imamo še pomembne stvari. Ja, tako, ja. Zakon o socialnem vključevanju invalidov. No, vse to smo pa že prej malo načeli, ne, z temi stanovanji, s temi zadevami. Ne, to je pa drug zakon. A, to je drugo? To je pa drug zakon. Zakon o socialnem vključevanju invalidov je nadomestil prejšnji zakon o družbenem varstvu duševno in telesno prizadetih oseb, ki je bil sprejet leta 83 in zdaj pa je bil sprejet nov zakon, ki je bistveno spremenil njegove rešitve, začel veljati z 1.1.19 in sicer prejšnji zakon je pomagal tistim invalidom, ki so bili nesposobni za delo ves čas življenja, tak rečem, pri katerih je nesposobno za delo nastala pred 15. oziroma 18. letom starosti. Zajemo je pa težje in težko duševno prizadete in najtežje telesno prizadete. Se slišimo? Ja, Marjeta, ti si malo preglasna. Ok. Ta novi zakon je pa dodal zraven še 3 kategorije in sicer gluhoslepe, potem težke poškodbe glave in pa osebe z zelo močnim avtizmom, ko niso sposobni sami skrbeti za se. Edal noter je pa bistveno spremenil 2 stvari zakon socialne vključevanja. Eno je, da je bistveno dvignil transferje, ki jih dobivajo. Prej so recimo imeli dodatek za pomoč in postrežbo več kot pol manjši kot pa mi in podobno. Zdaj je pa dvignil njihove prijemke na 592 evrov. Tako da ti dobivajo 592 evrov prijemkov plus dodatek za pomoč in postrežbo. To je ena bistna razlika. Druga je, ko sem rekel, da je razširil krog upravičencev. Tretja pa naslednja. Če si po starem zakonu dobil status po tem zakonu, nisi nikoli več mogel biti v službi. Tudi, če si recimo se počutil boljše in tako dalje, nisi imel nobene možnosti dobiti službo. Ta novi zakon pa prinaša tukaj fleksibilnost, lahko gre službo, 2-3 mesece, 1 leto, če ne gre več, pa greš nazaj v tisti status invalida, ga nisi izgubil. To je bistvena
razlika. To je nakratko tem zakona. Ne? Pravi, tisti invalidi, ki so nesposobni za delo. Aha. Se pravi... Od mladosti. Aha. V redu. Kako vprašanje? Irena, ti si nekaj roko dvignala. Ja, jaz bi rada sam glede evropske kartice še rekla, upam, da veste vsi oziroma večina že, da se da prek evropske kartice z evropsko kartico dobiti tisti, ki so upokojeni ali pa brezposelni ali pa prejemniki socialne podpore, enoletno karto, kartico za prevoze za stojn. In se lahko celi Sloveniji s kirim... Aha, ok, v redu, sorry, se upravičujem. Ok. Jaz sem samo hotla. No, se, lahko gremo. Lahko sem še jaz nekaj, prej sem ena ene težave z mikrofonom, pa nisem se mogla nekako odklopiti, da bi lahko govorila. Okay. Brane bi vprašala za tole evropsko invalidsko kartico. Men so rekli na tobačni, na upravni enoti, da to pri njih ne morem zrihtati. Kje pa pol lahko v Ljubljani? Na vsaki upravni enoti, kjerkoli v Sloveniji. Tako za bežge, vloga ni privezana na upravno enoto, kjer imaš stalno bivališče. Aha, se pravi, ok. In to, kar so te rekli, ni res. No, ja, ko sem šla menjati se dokumente in so rekli, ja, da moram jeti za Bežigrad. Na Bežigradu so vse upravne enote Ljubljane združene, zato vse na Bežigradu za delo. Razem to bač ne. Uh-huh. Ok. Tore. Ja, eno vprašanje imam, zdaj ne vem, če se glih tega tiče, ampak vse eno. Yeah. Midva sva zbrana, o tom že govorila enkrat gor na... Živo, bom rekel, je še. V Izoli. Živo. Dobar dan. To ne te nadaljuje, ja. Ja, in vprašanje je sledeče. Žena je od 80. leta ne, v invalidski penziji. In ima 340 evrov pokojnine. Pa me zanima, če je zdaj glede njene penzije kaka sprememba, ko je rečeno, da bi ne bila pa najnižja pa čez 500 evrov. Ne? To je bila sprememba, pred mislim, da dve leti nazaj. Ja. In sicer je za upokojence, ki imajo polno pokojninsko dobo. Ja. Ne manj kot polno pokojninsko dobo, če njihova izračunana penzija je nižja, kot je pa ta znesek, ko mi zdaj povedal, dobijo razliko, oziroma dobijo penzijo v tem znesku. Ko je bil sprejet ta zakon, je bila ta cifra določena v višini 500 evrov, zdaj pa z povišanji in dodatki dosegla 555 evrov. Zato tisti upokojenec, ki ima polno pokojninsko dobo, ne manj kot polno, in ima manjšo penzijo, dobi 555 evrov. Teče pa zdaj prizadevanje, vem, da nekatere stranke želijo, da bi bila sprememba tudi na invalidskih penzijah, ki te so pa bistveno nižje, da bi tudi to jim povišali te pokojninske prejemke. Aha, to se pravi, da ne bo. Jer ona ima kome 8 let delo, ne dobe. Ne, to sigurno ne. Ja, okay. Sam tisti, ki ima 40 let. Hvala lepa. Ok. Še kakšno vprašanje? Kaj pri Irena je začela tole? Prevozi. Ja, prevozi, ja. No, pa dejmo to nadaljevati. Bil je sprejete spremembe zakona o javnem prometu, ki je prinesel spremembo z 1. julijem letošnjega leta in sicer, da imajo invalidi in še študenti tako naprej, drugi upravičenci, mi zdaj govorimo o slepih, ne? Da imamo slepi pravico do brezplačnega prevoza v javnem, linijskem, cestnem in železniškem prometu, to pomeni avtobusni in železniški medkrajevni promet. To ne gre za brezplačni promet v mestnem prometu, recimo LPP v Ljubljani, ampak za avtobusni in železniški medkrajevni promet, kjer je število voženj neomejeno. Pogoj pa je ne samo invalidnost, ampak da nisi zaposlen, da si upokojenec ali mlajši, pa nisi zaposlen, da nisi direktor kakega DOO-ja, SP-ja in tako dalje. Ne? Če si pa zaposlen, pa te pravice nimaš. Vloga se da na blagajni
avtobusnega ali železniškega prometa, ki na kaki postaje seveda vloga z dokazilom o invalidnosti in v roku tam tedna 10 dni dobiš tisto kartico, ki ti velja eno leto 365 dni. No, je za invalide, sem brezposelne in pokojence je izredni, izredni plus. Na začetku se dalo pa prek spleta... Po izteku enega leta? Kak? Koliko časa bo veljalo po izteku enega leta? Bo to še naprej avtomatsko? Ne, ne, potem pa novo dobiš. Potem pa zahtevaš novo. Aha, nova vloga, nova kartica. Zakon velja, bo veljal, dokaj ga ne bojo. Upamo, da ga ne bojo spremenili, ne? Mislim, da bo ta ugodnost veljala vse naprej. Ampak kartica, ki dobiš, velja eno leto in potem zaproši za novo. Njena cena je pa, ne vem, 20,40 € ali nekaj taga. Ne? Kaj bi ostali, tu zaračunavali, taksirali, pa ne vem kaj se, ampak zaračunajo samo golo te materialno vrednost kartice. Jaz bi tlela še nekaj pripomil, ko pravičujem, ja? Da Nomago omogoča, da tudi spremljevalec ima zastojn vožnjo na avtobusih. To je za spremljevalce brezplačno vožnjo pa takole. Privatna avtobusna podjetja odločajo sama, železnica, mislim, da ni niti eno avtobusno podjetje, ki je državna. Vsa so zasebna in tam lastnik odloča o tem, komu in koliko bo dal popusta. Kar se pa železnice tiče, je pa železniški promet je pa državni in tu imajo spremljevalci slepih oseb pravico do brezplačne vožnje, da je skupaj z slepo osebo v istem razredu, da se pelje za njim. Če se slep pelje v prvem razredu, lahko zastojim v prvem razredu z njim ali pa v drugem pač kakorkoli. Ne? To je pa pravica do, mislim, spremljevalca do brezplačne vožnje. Ja, in tukaj se je potem že ena težava pojavila, ker sem slišala, da so na slovenskih železnicah izumeli, da to ne obstaja več. To ne bo držali. Ja, to vem, da ne bo držali, ampak to so imeli... Jaz, zdaj, tale, ko je že prej čist uvodnoma omenil, ko vsake par let sestavim nov pravilnik, vodnik po pravicah in ugodnostih, slepi in slovidnih oseb, ki izhaja iz slovenske zakonodaje in zdaj sem ga te zadnjega naredil in sem ažuriral kompletno vse do 15. septembra letos in to je še veljalo in potisnem tudi ni bilo dobene spremembe. Imam pa v tem vodniku, mislim, da je zdaj že 59 zakonov in predpisov zakonskih. Ne? Je to ena ogromna materija od ustave pa do statutov univerz, da tako rečem. Ne? Vse, kar se nas tiče, se najde noter. Je pa to bilo pred kratkim poslano tudi med občinskim društvom, ki so že marsikatera tudi članom poslala po elektronski pošti, ker sem ga naredil v digitalni obliki tudi v PDF-u za nas slepe, pa da je omogočeno branje z javcom, je pa tudi v Wordu. Pa na spletni strani Zveze slepih je tudi objavljeno. Ja, no, že popišen, tako. Med novicami. Jaz pa tudi nekaj za vprašati. Mene pa samo nekimi bistvami zanima. Za prvo, zdaj pa za to vem, da je ona karta je po celi Sloveniji. Me pa zanima, če nekaj bistvo se da. Za terme pa to, nam to ono karto slabovidnosti, a je treba še vozlet noter. Popravati smo dali samo z slabovidnosti in je dala same popuste. Kako pa da se stavim nami? Ker jaz sem tudi sem bil v Atlantisu. A so Atlantisu, so zdaj na to karti so gor na slabosti, na slepe pa na slabovidne, mislim na med občinsko. Je treba plačati in tako mislim, brez kartice se ciste. To pa nisi čist duše na kod, vprašanje. Ne, mislim za savne, a je. A ne, zdaj, a ja, za savne, ali kako je, za savne mi popusti.
Ja, ker jaz sem eni šestkrat, sedemkrat na let, sem tudi dol, eni desetkrat na let. Lej, Bojan, če sem jaz prav razumel, tebe zanima, kako je z temi saunami in bazeni s popusti, a ne? Ja, to. To je pa čist stvar, kolikor brane razlaga, je to čist stvar individualnega pristopa firme ali pa organizacije. Tako. Katere firme dajo ali ne dajo popust na EU kartico ugodnosti za invalide, ponekod pa imajo društva, recimo Celjsko društvo slepih slabovidnih ima dogovor z tam, ko je zimski bazen, ne, da se v določenih dnevih lahko slepi kopamo. V določenih urah. Ne. To je sada potem društev, kako se dogovorijo z različnimi zajavci. In verjetno bi bilo možno tudi za to savno. Ne. Aha. Čisto odvisno od lastnikov. Lahko društvo so imeli neke, ampak ne vem, če bili za zlatlati so, ampak vem, da so pa imeli neke za enih bazeni, so imeli plavanje. Ja. Tako da so bile neke ugodnosti, a ne? Se pa zgodi tudi, da za marskoga mogoče sploh se ne ve, da nudi kak popust, pa priješ tja s kako evropsko kartico ugodnosti, pa s kartico Zveze slepih, pa velikrat tudi kak popust. Pač, da urediti, ne? Mogoče je v dobro, predno greš prvič nekam, da se malo zanimaš, ne? Tako je. Da pokličeš, pogledaš na strani, ker recimo tam so pač na tistih recepcijah so pa zaposleni, ne vem, preko študentskega servisa lahko tudi, ali pa kdorkoli in vse. Tako ne poznajo stvari, tako. Ne poznajo, ne, a veš, jaz bom zdaj čist en primer dal, ko recimo mogoče ni glih, ne pače v ta koncert, ampak vem, ko sem šel enkrat z Aleksandro Surlo, sva šla v Cankarjev dom na predstavo, pa je šla z psom, pa je bila tam ena hostesa, ki je hotela preprečiti vstop z psom v Cankarjev dom, pa je bil nekdo tam, ki je bil pa izkušen in je vedel, da je to lahko greja. In tako je pač s temi zadevami, nekdo ve, nekdo ne ve, zato je mogoče bolj, da se prej pač pozanimaš, če misliš stvari uveljavljati. Ja, a smo to izčrpali? Še kdo kaj? Aha, bom še jaz en svoj primer povedal, glede prostih vstopov v različne muzeje in tako dalje. Tale, kaj že, park tudi v Zgornji Savinjski. Mozirski park. Mozirski gaj. Mozirski gaj, ja. Je bilo pred nekaj let in gremo ženo tja. Noter, ne, in jaz sem onemu, ko je karte prodaja, jaz sem ga vprašal, ne, za invalide. Je rekel, ja, za invalide na invalidskem vozičku, ne. Rekel, kaj pa za slepe, pa sem dal to svojo člansko izkaznico, ne. Rekel, ne, za slepe pa ne, ne. Rekel, vse vi niste krivi, ne, ampak je malo smešno. Na vozičko se bo pelal pa gledal tiste stvari, ne, jaz, ker je noter, pa nam nič videl. Ne, se pravi, jaz je mogel biti zastojen, pa ne on. On mi je mogel plačati. Ja. Ni bil vratar kriv, ne. Jaz pa še nekaj. Tam, kakor v bližini kamaka, je tudi en tak gaj, a je to tudi za stop kartico, da greš toho noter. Tam, je mega nesrejna od kamaka, med kamaka pa med menjšem je, tudi gaj vse ene rože noter, pa ne vem kva se. Boja, mi zdaj za konkretne primere težko povemo, a ne, to je najboljš, da greš, da jih pokličeš, povprašaš. Ne moramo za vse firme vedeti. Tako kot je rekel Brane, pač to je čist individualna stvar organizacija, a ne. Aha, pa mi pa še nekaj mi zanima. Da bomo pa zdaj imeli stoletnico zveze, obhajali zdaj, kakor da ta epidemija. Kako bomo to imeli? Ker je bilo to že rečeno lansko leto spod Irisa, da je bilo to v letošnjem letu. Zdaj se pa to nekaj, prav da se nekaj premika za naslednje leto. Ja, lej, zadeva je zdaj taka. Mi bi mogli imeti 15. bi mogli imeti slavnostno skupščino, pa mislim, da danes bi mogli imeti... Na Brdu pri Kranju. Ampak zdaj, koliko spremljaš,
je zadeva taka, da več kot 6 ljudi na enem mestu ne sme biti, oziroma so vse javne preditve in ne vem kaj še vse prepovedana, ne? Tako da enostavno je zdaj to vse predstavljeno v, bomo rekli, v boljše čase. Ne? Tako. Zdaj, kdaj pa bojo ti boljši časi, je pa težko napovedati. Ne? Zdaj, upamo, da bo to drugo leto spomladi, če ne bo pač treba počakati še kako leto. Jaz upam, da ne. No. Ne? Še celo, vse vemo, celo olimpijske igre v Tokiju so predstavljene, ne? Tako. Zdaj, pa so isto predstavljene, tako da... Tudi ja, celo to predstavljene, ja, tako, ja. Pa je to, rekel, dosti več denarja in organizacije, ali pa mi je narednega vpliva, kot pa recimo Stolice zveze. Ne? Uh-huh. Tako da, ja. Smo še? Gremo na osebno asistenco? A ima še kdo kako, še kako vprašanje? Brane, jaz bi še eno vprašanje. Kdaj bo ta zakon o gluhoslepoti objavljen v službenem glasniku? Sprašuje en gospod tukaj zraven mene. Kakšen zakon o gluhoslepoti? Pač, da je sprejeta, da je gluhoslepota priznana v Sloveniji. Vse o tem ne govori zakon. To posamezni zakoni vključujejo tudi gluhoslepoto noter. Ne? Tako kot naprimer, ko sem rekel tale zakon o socialnem vključevanju, vključuje noter tudi gluhoslepoto in podobno. Ne? To ni pa zakon o gluhoslepih, ne? Tega ni. Tega ni, ne, tako ni zakon o slepih in tak naprej. Ne? Recimo, mi se najdemo, kot sem že prej rekel, v 59 zakonih. Uh-huh. Pa še niti nisem vse naštel noter, ko so toliko splošni, da se, in ko so toliko za vse invalide, da se mi direktno nismo tako opazni, no, da tako ne rečem. Ne? Uh-huh. Posebej zakona o tem ni. Je pa res, da te gluhoslepoti, morda dve besedi gluhoslepoti, če lahko dušam, da včasih to sploh ni bila priznana kot posebna kategorija nekje. In smo zato, to je mislim, da ene 15 let nazaj, še malo več kot 15, skoraj 20, smo popravili naš statut Zveze slepih in smo dali, da mi učlanjujemo slepe, slabovidne in gluhoslepe. To so pa zaradi tega dali, ker je odvisno od tega, kaj imaš v statutu in kaj nimaš, lahko tudi zaprosiš na razpisi za sredstva, kandidiraš in podobno. Potem je pa leta, isto so naredili Zveza društva gluhih in naglušnih Slovenije, potem je pa leta 2005 bila ustanovljeno društvo Dlan gluhoslepih in potem smo mi te gluhoslepe, črtali, ker je bilo posebej reprezentativno društvo gluhoslepih ustanovljeno. In Evropska unija pa tudi priznava gluhoslepoto kot posebna kategorija, kot posebno kategorijo invalidnosti. Ker eno je biti gluh, skupaj v nekaj čist drugega. Tako na kratko. Hvala. Jaz pa še eno. Kdo je, kdo je to? Halo? Bojan. Ja, Bojan, povej. Mene pa še nekaj me zanima, zato knjižnico je za slepe, za slabovidne. Ali greš noter, moraš mi to do slepe, pa za slabovidne to izkazenco? Mislim, v Ljubljani, kako je ta, ki se za knjižnico za slepe, pa za slabovidne. A moraš mi to noter? Sam so z izkazenco, da ti onda svojo izkazenco za to knjižnico, a moraš mi še od EU, od invalidsko izkazenco noter dati. Lahko jaz povem, Dušan, ali tu ste ti v knjižnice, ne? Ja. Ne, bojan, ja. Lej, članstvo v knjižnici je pogojeno z zmotnami branja, se ti mora reči. Zato zdaj, ko trenutno ni namenjena samo slepim in slabovidnim, kakor je bila do leta 13, ne? Zdaj, za slepe in slabovidne je priporočeno, da so člani medobčinskih društev. In ko se tam odčlani, tam seveda zato, da se tam odčlani, pač more predložiti vsa pač potrdila, a ne? Pač to, pač oni imajo te zahteve
in potem oni pošljajo k nam vpisni list in mi upišemo. Upišemo v knjižnice in potem se to izposoja bodi si po pošti, v Ljubljani se pač prihaja osebno, ker je pač problem z Moraš imeti pa to izkaznico od medobčinskih društev slepih in slabovidnih sabo, da oni vidijo, a je? Ne, ne kompliciramo. Zdaj, če prideš, če pride nekdo prvič, potem ja, da se identificira, a ne? Če pa to redno hode, pa pol ne kompliciramo, ker mi tudi nimamo izkaznice, a ne? Prvičke je pa dobro, da je vas sabo, da oni se vidijo, a je? Tako je pa fajn, oziroma fajn je celo to, da iz medobčinskega društva pošljajo vpis, ne, vpisni list. Ne, tim bo ponovilo. Fajn je, da oni pošljajo, ne, sej, če imaš, ker namreč tukaj je zdaj en pogoj, ne, zdaj, če hočeš biti član medobčinskega društva, imaš plačati članarino, ne, zdaj pa enkrat plačaš članarino, pa pa konc, ne, izkaznico imaš, ne, jaz pa dobro ne vem, ali si plačaš članarino ali ne, mislim, da je to fair, ne. Ker glede na to, da je sposobna brezplačna knjižnica, nima vpisnine in tako naprej, je prav, da se pač plača članarina na medobčinsko društvo. V primeru, da pa ne želiš biti član medobčinskega društva, je pa treba prinesti določena dokazila od strani oftalmologov in pač teh zadev. Zdaj, razlika je pač v tem, ne? Da, če si član medobčinskega društva, imaš še cel kup še drugih ugodnosti, ki jih pač jih društva nudijo. V tem je poanta in tem je prav, da v bistvu, da se pač, ne. Zdaj, za dislektike je pač stvar v tem, da pač morajo pač dokazovati to svojo disleksijo in oziroma ostale motne branja. Jo bo poskud, da je pa dobro, da je mi zdovno za uprlo to... Ja, zdaj sem dal, tako je. Zdaj sem to sabo, a je. Ja. Zdaj sem, ko govoriš o knjižničah. Pa ti skratim, da se dokazuje, ja. Če lahko. Mene bo tudi zanima, če se preko naše knjižnice da dobiti tole gesto, da se lahko prijaveš v Biblos in Kobis. Da se. Če bi mi dva to uredila, enkrat. Andrej, pokliči v knjižnico, pa se bo to pol uredila. No, dobro, sem to sem te vprašal. Ja, uredila. Ja, ok. Hvala. Lakše to je, Dušan. Ja, izvoli. To, kar se ti že povedal, bi jaz sam podkrepil z drugimi besedami, da storitve te naše knjižnice Minkeska Brne niso vezane na članstvo v naših društvih, ampak na invalidnost, na okvare vida, ker to je financirano z javnih sredstev. Mi smo društvo, ki delujemo v javnem interesu, to pomeni, da delamo za vse slepe in slabovidne, neodvisno tega, ali so člani ali niso člani. Pravice vezane na samo članstvo so pa predvsem tiste, ki se financirajo iz članarin. Tako. Ja, hvala, da si me popravljal. Smo v javnem interesu in pravzaprav lahko vsak pride, ja, tako. Tako. Zdaj zahtevamo pa v bistvu zdravniška potrdila pa te zadeve, ker je pač... To dokaže, da ima okvar vida. Tako, da ima okvar vida, da ima motne branja, ker ne bi bili več knjižnica za, bomo rekli, za motne branja, ker bi potem se vsi noto članovali za to, da bi lahko med provozom poslušali knjige. Tako, zaradi tega je to pač nekaj tako omejitev, narejena. Zdaj, če mo še iti na osebno asistenco? Jaz vam predlog, Dušan. Povej. 10 minut je še do izteka ure. Tako. In osebna asistenca je zelo široka tema. Dodatek za pomoč in postrežbo, cel ta sklop. In bi jaz predlagal, da bi se, halo? Ja. Nekaj slika zginila, ja. Da bi danes še obdelali, recimo, dodatek za njega otroka.
čas, je tista široka tema, ko še pa ostane, pa se lahko dobimo prihodnič. Ja. Tih 10 minut je absolutno premalo, da bi obdelali osebno asistenco, dodatek za moč, dolgotrajno oskrbo in te stvari. Pa poklicno rehabilitacijo, pa tako naprej. Ja. Bi se lahko to dobili pa enkrat drugih na to temo, ne? Tako. Gospod, za eno uro dovolj, ne? Tako. Tako da bi predlagal, da zdaj še na kratko obdelamo dodatek za njegov otroka. Eni to že poznate, že uveljavljate, gre pa za, ker pa tam pri pokojninskem zakonu še uveljavljanje čas rehabilitacije v zdravljeno dobo in tak naprej, ne? Tamo dovolj za eno uro vsega tistega, ne? No. Okay. Dodatek za njegov otroka je pa takole. Od 1.1.2003, ko je prišla tudi za otroke pravica do dodatka za pomoč in postrežbo po pokojninskem in invalidskem zakonu, je bilo takrat pogruntavščina Zavoda za pokojninsko in predvsem našega ministrstva, da se ta dva dodatka, spravo dodatek za pomoč in postrežbo in dodatek za njegov otroka, da se med sabo izključujeta in so starši oziroma otroci lahko dobivali samo eno od tehle prijemkov. No, potem je pa prišlo, ne bi zdaj razlago zgodovine, posledaj bi to zelo, zelo angažirano, ta dohude akcije preko televizije, vodaje preverjene in tako dalje. In smo potem dobesedno izborili popravek napake, ki je delalo ministrstvo v letu 2016, da se ta dva dodatka med sabo ne izključujeta, ampak imajo pravico do obeh dodatkov ti posamezni primeri. Gre namreč za tole, da je dodatek za pomoč in postrežbo pravica slepega otroka, dodatek za njega otroka je pa pravica staršev. Že to je ena stvari, ko govori o tem, da se ta dva dodatka med sabo ne izključujeta. Tako da od leta 16 dalje jeseni se je priznavala pravica do obeh dodatkov, potem je pa prišel problem, kaj pa za poračun za nazaj. In spet je bila ena dolga borba, da je lani jeseni bil sprejet zakon o izplačilo neizplačenega dodatka za njegov otroka, da imajo upravičenci pravico zahtevati neizplačeni dodatek za ves čas nazaj od 1.1.2003 oziroma seveda za tisti čas, ko zaradi prijemanja dodatka za pomoč in postrežbo po pokojninskem zakonu niso prijemali dodatka za njegov otroka od našega ministrstva oziroma preko centrov za socialno delo. No, zakon je bil sprejet in je prišel do poračunov. Lahko bi še govoril o tem, da centri različno delo, celo ministrstvo različno rešuje pritožbe. Enim priznavajo do leta 12 v višini 102 evra mesečno, od leta 12 dalje novembra pa v višini 204 evre mesečno, eni pa priznavajo v takratni višini, recimo 57 evrov in napodobno. Skratka, tu še teče tudi za pritožbe, celo tožbe. Se slišimo? Ja, se slišimo, ja. Celo tožbe. To je eno področje. Potem je pa prišlo že lani, ko je bil sprejeman ta zakon o izplačilo neizplačenega dodatka za njegov otroka, smo upozorili, predvsem starši, da so pa tudi primeri, ko so pa dodatek za njegov otroka prijemali, ne pa tudi dodatka za pomoč in postrežbo. In takrat, ko je rečeno, za dva primere je bil tako po domače rešili, zdaj po domače povem, ne, ampak potem je pa videlo, da je čez 20 tekle primerov in je bil letos od 30. julija do 21. avgusta v postopku v javni razpravi spremeni dopolnitve zakona o izplačilu neizplačenega dodatka za njegov otroka in sicer, da se izplača DPP, dodatek za pomoč in postrežbo tistim, ki ga niso dobivali, ker so prijemali dodatek za njegov otroka. Mi smo tudi poslali pripombe in preko zveze in preko socialne zbornice. Zdaj pa ne vemo, kje se je to zataknilo. Do državnega zbora še ni prišlo v sprejem te sprejene dopolnitve. Mi so ravno pred 14 dnevi napisal dopis državnemu sekretarju, potem še eno dodatno opomnik, da sem ga spomnil, če slučajno spregledal, rekel, da ni spregledal, mi je odgovoril in da je naredil sam po izvedbo, ki se je sprejemanje tih sprejem in dopolnitev zakona zataknilo. Se pravi, da ta zakon bo sigurno
sprejet, ker je bil tudi v pisanju. In ko bo, objavljen, mu takle kot preko sredstva Jana Govešča, mi bomo to obveščali, se pravi bojo tisti, ki dodatka za pomoč in posrečbo niso dobivali, ker so prijemali dodatek za, dodatek za njega otroka, bojo lahko dali vlogo. Da še tole, da upozorim, da za ta zakon, ki je bil pa lani jeseni sprejet, za izplačilo neizplačenega dodatka za njega otroka, lahko dajejo vloge eno leto po pričetku veljavnosti zakona, začel pa veljati, če se ne motim, 16. decembra. Teda se izteka čas, kdo še ni dal, predlagam, da, zdaj še v tem mesecu da, vlogo. To, na kratko, pa še kakšno vprašanje. Imamo še 5 minut časa. Brane, mene pa nekaj zanima, ali se kaj planira za zvišanju DPP-ja? Trenutno se o tem nič ne govori spet, kar sem midva že govorila, ne? Vsake tog časa za, povišanje pokojnin je pripravljeno, da se z decembra povišanjo, povišajo o, DPP-ju pa spet in potem se tiho je bilo. Nažalost. Ja. O dodatku z njega otroka bomo govorili drugič, ker se veže na dolgotrajno skrbo, usoda našega dodatka in tako dalje. Tako da je to posebej dolga tema tudi. Bomo pa recimo čez en mesec v decembru. Tako, tako. Pol se kar. Še kdo kaj? Nič, ok. Ja, jaz se vam bi pol, potem zahvalil, sem skupaj, bilo nas je velik. Mislim, da je celo največ na celo, 25 gor, tako da je bi tole kar uspešen Zoom kavica. Jaz sem kavico imel pri sebi, pri vas nisem videl nobenega, da bi imel kdo kavico, tako da drugič prosim, kako kavico pa bomo. Ja, jaz sem mu tu sabo poj, isto sem mu kavico, tu sem mu jaz. Hvala, je ne pijem, ampak bom rekel prvič na Zoomu in bilo je lepo. No, reči. Jaz sem upaj na Zoomu s kavico. No, super. Jaz sem pa delala med kavico, jo? Ja, v redu. Prijetno so taj nekaj delo. Ja, skratka, jaz upam, da smo se fajn imeli. Zdaj, če kdo želi, kakšno temo bi imeli v prihodnje na teh petkovih Zoom kavicah, naj mi na moj mail dusan.breser@zveza-slepih.si naj mi piše, ali pa tudi lahko tudi kar na zvezo, tako da moj telefon je 254 na koncu, tako da me lahko tudi pokliče pa pove, pa bi, da bi nekako tile Zoom kavice zalaufale, pa da bi bile res aktualne. A ne? Zdaj, Dušan, prosim, da v prihodnje, ko pošiljaš mejle na društvo informaciji o tej petkovi Zoom kavici, da pošlješ poleg linka še številko srečanja, ker sem jo jaz iz linka razbrala, in pa lepo prosim tudi geslo, ker ga ni bilo zraven v Wordovi, tisti, ki je bilo zraven priponka. Ni bilo gesla. Lej, posluši, midva sva probala, jaz sem probal z mojim Zoomom privatnim, kaj tale je službena, ne, sem probal, sem prišel gor brez problema, tudi Rok je, prišel brez problema. V redu, ampak eni imamo specifične želje in želimo ne se preklenka, ampak prek aplikacije Zoom in da se povezujemo preko identifikacijske številke srečanja in pa prek gesla zraven. Zdaj, če jaz ti tega ne želiš, pa to. Jaz bom pa rekel nekaj. Mene to prišlo brez težav iz Zooma, imam novejšo verzijo Zooma, posodobljeno in je prišlo brez težav. V redu, če kliknete na link, ljudje. Razumite, no? Razumite, da nismo vsi, da bomo e-maila odbirali po istem telefonu, da se imamo lahko dva telefona in se lahko z eni posebej na Zoom povezujemo, pa zaradi tega nimamo maila gor, z drugim pa pol imamo pa gor, kar pač, ali pa prek računalnika gledamo maile. Razumite, ljudje, da ljudje imamo različne potrebe in različne želje in tako pač je. Irena, v tistem linku, ki sem ga jaz poslal, oziroma me je zveza poslala,
je vse not napisano. Ne, ni bilo gesla noter, jaz ga nisem nikjer videla. Je vse not napisano, čakaj, imam jaz telefon, lahko pogledam, recimo ta mail, ki si ga jaz poslal na dom. Tukaj sem imela že spomladi iste probleme, ki zveza spet ni gesla poslala. Lej, svojega gesla. Dušan, predlagam, da vidva to okay. Skušala sama izvesti. Ja. Enkrat prišla po telefonu, pa izvedeta, pa ji pomagaš. Lej, tukaj imaš join Zoom meeting, ki je link, potem imaš meeting ID, passcode, je vse recimo gor napisano v menu. Tega, lej, ok, bova bila individualna reslava, ne? Tako da, no, v glavnem. Dušan, prej bo zaključil. Tako. Bi se vsi zahvalil najprej za povabilo. Moram povedati, me tako ali tako poznate, da z veseljem sodelujem, z veseljem se pogovarjam, z veseljem povim, kaj znam, da sem zelo, zelo rad sodeloval. Bi pa predlagal, da bi za prihodnič mečken prej obvestil, ne? Recimo vse kar teden, cedni dni prej, ne? Obvestil, da se ljudje bolj izvejo za to informacijo, da je ta petkova kavica in da se omogoča še večja udeležba. Tema prihodna bo spet zelo, zelo zanimiva. No, tako, kar se tebe tiče, seveda zdaj v petek bo pa tema, mislim, da je družavništvo, ki ga imata pa zdaj, to je pa čisto ne nov projekt, ki ga imata pa dela pa Brigita. Tako da to drug teden? Ja, naslednji teden v petek. Aha. Tako da bo podelek šel ven pač povabilo. A ne? Tako da jaz upam, da se bomo naslednji teden videli in da bomo spet, kako že zdaj ponovno pravijo, bodite mi zdravi in nezdravimi ljudmi. Enako, vam se. Hvala, enako. Dio, lepo zdrav vsem. Hvala, enako, adio. Adio.